Torej, še enkrat dober dan. Tisti, ki ste se nam pravkar pridružili, ste mogoče videli sliko profesora Roberta Kellyja, ki je bil pred dvema letoma, malo več kot pred dvema letoma, intervjuan v živo na BBC-ju in so pravzaprav dva njegova otroka nekako seveda prišla v njegovo delovno sobo in zmotila ta intervju, ki je bil v živo. Ta posnetek je pravzaprav obšel svet, bilo je nekaj nenavadnega, vsi smo se pravzaprav malce smejali. Nismo bili tako navajeni na strokovnjake, ki bi poročali ali pa bili intervjuani v živo. Danes, malo več kot dve leti kasneje, je to postala normalnost. Tudi danes se nam lahko zgodi, da bo kdo bo vkorakal v našo sobo, prišel v ozadju ali pa spraševal kaj. Tako da na ta vprašanja te nove neke realnosti, ki je posledica koronavirusa, bomo poskušali danes odgovoriti na tem virtualnem čaju z razlogom. Popoldanski čaj je, ni petih, malo prej je. In seveda tema danes je poučevanje, učenje, nadaljavo, kaj smo se pravzaprav naučili v zadnjih štirih tednih, kakšne so naše izkušnje. Tako da vas pozdravljam v imenu partnerjev današnjega čaja z razlogom. To je Britansko-slovenska gospodarska zbornica, MEPI, mednarodno priznanje za mlade, ki je v tujini znan tudi kot Duke of Edinburgh Award, British International School of Ljubljana in British Council v Sloveniji. Sem Dragan Barbotovski, direktor British Council v Sloveniji in bom danes moderator te razprave z zelo zanimivimi panelisti so z nami, tako da jih bom najprej predstavil, potem pa mogoče še par tehničnih navodil, kako bo danes to potekalo. Če začne mogoče nekomu, ki je najdlje, to je Gregor Deleja, ravnatelj na gimnaziji Celje Center. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan. Paul Walton je ravnatelj Britanske mednarodne šole v Ljubljani. Afternoon. Z nami sta tudi Leonida in dr. Albert Mrgole, psihoterapeuta, avtore knjige Iztekani najstniki in starši, ki štekajo. Živa. In z nami sta tudi Miha Novak in Tina Novak-Kač, ki sta partnerja pri Kompetu in starša dveh osnovnošolcev, vam sta tudi svoje izkušnje delila, tako da tudi vama dober dan. Tako, evo, začeli bomo, dobili smo tudi že nekaj vprašanj, tako da današnjo poskušali se bomo držati seveda dogovorjenega termina, to je ene ure, veliko tem bomo obdelali nekako v treh sklopih. V prvem sklopu bomo predvsem malce razdelili in delili izkušnje iz zadnjih štirih tednov nekako z treh zornih kotov, zornega kota učiteljev, šolnikov, staršev in tudi stališča, kako to vpliva na naše obšolske dejavnosti. V drugem sklopu bomo govorili malo več o medosebnih, medčloveških odnosih, kakšne so izkušnje, kakšne so nasveti. In v tretjem se bomo obrnili malce naprej v prihodnost, tudi konec koncev s kakšnim priporočilom za odločevalce, za koga drugega, konec koncev za nas vseh, nam vsem, priporočila nam vsem. Tako da, kot sem rekel, dobili smo zelo veliko vprašanj. Naši udeleženci današnjega čaja z razlogom ste zelo raznoliki, od nekaj šolnikov, učiteljev, staršev, predvidevam, zelo različna podjetja, ste se prijavili kot podjetja, tako da bomo poskušali seveda te raznoliki publiki, ki ste z nami, nekako odgovoriti na ta vprašanja, ko sem rekel, nekatera smo že dobili. Tako da bomo po vsakem od treh sklopov bomo že poskušali odgovoriti na vprašanja, ki smo dobili vnaprej. To pa seveda ne pomeni, da ne smete, ne morete vprašanj postavljati tudi vnaprej. Moja sodelavka Tina bo ta vprašanja združevala in bo potem seveda ta vprašanja tudi posredovala nam in našim panelistom, zato da vam damo odgovore ali pa naše razmišljanje na vaša mnenja. Tako da bi jaz potem predlagal, da začnemo. Začeli bomo pravzaprav z prvim sklopom, nekako s tem, kar je tudi tema najavljena bila današnjega čaja z razlogom in to je, kaj so pravzaprav smo se naučili po štirih tednih učenja nadaljavo, ali je to učenje nadaljavo, ali je učenje od doma, nam bo samo učenja naša šolnika več povedala. Nekako pa vidimo, torej, kakšne so ti največje izkušnje, kakšne so največji izzivi, ne? Ali se res učimo od doma, kdo se uči od doma, no, mogoče to za začetek nekaj par istočnic, mogoče gospod Deleja, če vi začnete in potem pol. Lepo pozdravljeni vsi skupaj. Hvala za povabilo na tale čaj z razlogom, pa hvala seveda tudi vsem ostalim, ki ste se odzvali kot udeleženci. Tile štiri tedni so bili
na nek način res vse. Izziv, zelo nenavadni, zelo zanimivi in izzivalni v smislu neke komunikacije, ki smo jo sicer vajeni drugače, kot recimo tudi takšne, kot jo izvajamo zdaj v tej obliki. In zdi se mi, da se učimo v tem trenutku še, mogoče po 4 tednih že malce bolj suvereno, ampak vendarle prav vsi, torej tisti na tej in oni strani katedra, učimo se zelo različno, hitro, nekateri ta novi način objamemo z več navdušenja kot drugi, ki so se mu morali po tistih prvih 2 tednih, ko je bilo jasno, da še ne bomo prišli tako hitro nazaj v šolske klopi, mogoče malo bolj na silo prepustiti. Na vsak način smo pa, in to je zelo pomembno vedeti, v to vsi stopili zelo nepripravljeni. Pa ne govorim zdaj o tem, da šole ne bi imeli tehničnih sposobnosti, da ne bi že prej izvajali neke take metode dela, ki se vežejo malce bolj na neka tehnološka pomagala, ampak če bi nam kdo, recimo tam okrog 1. marca, 2 tedna, preden smo se odpravili na to delo nadaljavo, rekel, da bo to naša nova resničnost, bi najbrž vsi rekli, sej to pa ni mogoče. Pa če tudi smo recimo v sosednji Italiji to spremljali že malce dlje časa kot pri nas. In potem, ko smo zakorakali v ta 16. marec kot prvi dan dela nadaljavo, se seveda res za vse nas začela neka nova realnost, ki jo različno hitro sprejemamo. Tako da zdaj govoriti o šoli na domu oziroma učenju, šolanju od doma ali pa šolanja nadaljavo je po mojem zdaj le še mešanica vsega. In pa še vedno smo vsi bolj na strani učencev kot učiteljev in zdi se mi to zelo pomembno, da tudi mi učitelji, ki se sicer postavljamo na tisto drugo stran katedra, to vemo, da smo tukaj učenci in da v mnogo čem lahko naši učenci, sploh zdaj, če govorim recimo o srednješolskem okviru, naši učenci postajajo naši učitelji, ko se je treba učiti nekih novih aplikacij, ko je treba ne nazadnje tudi iskati načine, kako bomo ocenjevali in gre za zanimiv čas, vsekakor zase lahko trdim, da so mi tile 4 tedni minili bolj hitro, kot sem si najprej mislil, da mi bodo. In your skušnje, Paul, what has been your experience in this four weeks? Also, what Mr. Delea has said, it, you know, in a way, schools have been unprepared for this, you know, the scale of learning from home, but also in a way, very interesting thought, which you might follow up, but I will also follow up later, that actually the roles have also reversed a little bit, that the teacher, the pupils have become teachers because, you know, they're much more versed in technology. Just before you answer, sem da povem še vsem udeležencem, ko smo tudi napovedali, bomo zaradi časovne stiske tudi malce mešali jezike. Paul bo seveda govoril v angleščini, jaz sem poskušal en kratek povzetek narediti po njegovem odgovoru, ampak zato, da bomo lahko odgovorili in slišali tudi vas, bomo to poskušali malce pohiteti s tem, da ne bomo prevajali vsakega stavka. So, Paul, please go ahead. Okay, first of all, thank you very much for the invitation to the discussion. I think it's a very good point about being prepared for something new. Friday, we made the announcement, and then the following Monday, we made the transition to online learning. So at that point, the parents, the teachers, the students all did a fantastic amount of work just to actually get prepared for the online learning on the Monday. With that, I'm sure we'll cover the technology brings new opportunities, new technology, new devices, new apps for the students to experience and in sharing new ways that they've never done before. So I think that was the first part, the transition into those new opportunities online. Our students have had the chance to revisit work, to stretch and get ahead. We've seen and experienced a huge increase in Facebook, in YouTube, lots of social media. That's what we've experienced as a school. We've had some fantastic feedback ongoing. And I think this links into the point made previously. Through this learning experience, the feedback is key. We're going through this for the first time. So we've had a lot of feedback and that's helped us improve as we've went through this journey. I do think that we've had a few challenges because this is new. We've had to revisit policies. Online learning policies. What does this look like during the day? Also, how do we make sure that our students get a high quality learning experience? The pedagogical approaches
What do they look like? So many of these are challenges with those good experiences. Good. Pardon. Moja napaka. Sam sebe nisem. Bom čisto kratko, če povzamem pola, seveda je ta prehod iz učenja v učilnici na učenje v nadaljavo se dobil hiter. Iz petka, kot bi napovedal, smo ponedeljek že vsi pravzaprav začeli z začetnimi težavami učevati, učiti od doma, se učiti od doma. Ampak da nekako so izkušnje dobre, da so se vsi dobro prilagodili na učenje na daljavo, seveda ne, pa so pred nami tudi seveda določeni izzivi. Ključni seveda bo odziv tega, kakšen po 4 tednih in tudi kasneje, kakšen je odziv vseh udeležencev na poučevanju od doma. Izzivi so pa seveda bili glede kakovosti poučevanja in tudi glede pedagoških pristopov. Mogoče gospod Deleja, še vaš, kakšni so bili tisti, vemo vsi, ne bomo zdaj ponovno se ponovno gledali na tiste prve začetniške težave, seveda so bile, vsi smo bili nepripravljeni, ampak kaj je tisto, na kaj ste po teh 4 tednih najbolj ponosni, da pravzaprav pa ste uspeli narediti boljše, kot ste pričakovali, ali pa tisto, kar najbolj tekoče, najboljše teče? Na vsak način je ta ponos res razpršen na vse deležnike, učitelje, dijake in starše. Zaradi tega, ker so sprejeli ta izziv, zavedujoč se, da enostavno zadeve ne bodo šle od začetka tekoče, ampak da jih bomo samo skupnimi močmi lahko hitro spravili v neko delovanje. In da resnično vsi skrbijo tudi za to, da dajo povratne informacije. Se pravi, da je mogoče ta stvar, ki je sicer v zadnjih letih vedno bolj prisotna v slovenskem šolstvu, recimo neka formativnost, postala zdaj točno tista, ki bi si jo dejansko morali v šolskem prostoru želeti. Zdaj govorim seveda za našo šolo. Da dobimo povratno informacijo tedensko od dijakov, od učiteljev, od staršev centralizirano, plus da je vedno več te komunikacije tudi na tej individualni ravni. Se pravi učitelj, dijak, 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 učitelj, učitelj, starši, učitelj in da se iz tega ven v bistvu pri nas konkretno vsako nedeljo popoldne rodijo smernice za prihodni teden dela nadaljavo, kjer poskušamo pač upoštevati vse te prepreke, ki so mogoče onemogočale nek komunikacijski flow v preteklem tednu, pa jih usmirjati naprej. Seveda z zavedanjem, da je pa v spredju ravno to, o čemer je govoril Pol, da se ohranja kvaliteta tega izobraževanja. Se pravi, da tukaj ne gre za kupico domačih nalog, ki jih dajemo našim dijakom, ampak da iščemo zdaj v bistvu neke nove procesne možnosti izpolnjevanja kurikularnih ciljev in upam, da naš sistem nekje v ozadju tudi to spremlja, da bomo lahko ob koncu tega obdobja mogoče pa malce predrugačili neko paradigmo, ki zdaj velja v našem šolstvu in ki jo velikokrat bremenijo dejansko učni načrti z nekimi vsebinami, za katere nihče natančno ne ve, kaj tam noter delajo. Zdaj mislim, da je to idealna priložnost in na vsak način smo se mi odločili, da jo bomo za sebe iskali na naši šoli. Bomo rekel, da optimistično verjamem, pa da na tak način razmišlja tudi sistem tam nekje daleč od Celja v Ljubljani. Tako in upam tudi, da bomo, malo več bomo povedali še kaj v zadnjem delu, ne, tudi s kakšnimi priporočili, eno je že tukaj, ne, predetete učih načrtov se mi zdi ena zelo dobro priporočilo za odločevalce, ampak če gremo zdaj k staršem. Miha in Tina, vidva sta, imata dva osnovnošolca, ne, kako ste pravzaprav, kakšne so vajne izkušnje z tako poučevanjem, ali pa s pomoči, da kako ste pomagala svojim otrokom pri učenju in seveda, kako ste to uspela nekako sklajevati seveda s tem, da ste sočasno tudi oba delala. Ja, lep pozdrav tudi v najnem imenu na čaju z razlogom. Res je, Mina imava dva fanta, stara 11 in 14 let, obiskuje ta 6. in 8. razred. Eden od njih ima tudi odločbo za učno pomoč in tudi olajšave, ki iz tega izvirajo. In ta tudi potrebuje bolj redno spodbudo, ker hitreje zgubi koncentracijo in tudi hitreje gre tudi stran od šolskih vsebin. Tako da moram reči, da sta pridna, relativno samostojna in da tudi Mirjo so se mogla kar nekako prilagoditi tej novi situaciji, glede na to, da se je nama urnik precej podaljšal in da hkrati smo ugotovila, da nekje 2 uri na dan, ker vlagava v delo z njima. Ne? Se pravi na to, da se pripravimo na novi šolski dan, tekom šolskega dneva, pa potem tudi na koncu dneva naredimo neko refleksijo, pregled opravljenega dela. Ne?
Tako da situacija, kot so že predhodniki povedali, nas je vse zelo presenetila in dejansko smo se mogli čez noč prilagoditi in na nek način je presenetljivo, da je to vse skupaj res dobro steklo. Je pa seveda situacija taka, da se ji še vedno prilagajamo. Tako da pri nas konkretno seveda lahko govorimo o naših izkušnjah, ki jih imamo v šolskem delu. Ne? Tako kot smo začeli, tako tudi zdaj v petem tednu je delo zelo podobno oziroma poteka na zelo podoben način. To pomeni, da vsak učitelj pošilja naloge po svoje, nekateri po elektronski pošti, nekateri po spletnih učilnicah, nekateri so si vzpostavili Google Documents mape, nekateri preko spletne strani šolskih. Tako da tudi zahteve, kar se tiče same povratne informacije, moram reči, so zelo različne. Eni učitelji ne zahtevajo nič povratnih informacij, eni nam dajo izrecna navodila, da se javimo samo v primeru, da imamo kakršnekoli težave. Spet tretji želijo nek redno povratno informacijo o opravljenem delu. Tako da z najnega vidika, ne kot starša, imamo bolj občutek, da strani šole ni nekega jasnega vodenja, da ni jasnih navodil, priporočil, kako naj se pouk izvaja in da tudi ni enotne tehnične podpore. Tako da včasih, ko mi nabiramo vsa ta gradiva, priporočila, priročnike, ki jih potrebujemo za delo skozi dan, včasih imamo kar občutek, da ne vem, če smo vse nabrali, ker prihaja skozi toliko različnih kanalov ta vsebina, ne. Mogoče še kaj opažava, da naloge niso ravno uravnotežene, se pravi, pri določenih predmetih je dela veliko, več, kot kaj je predpisano recimo za eno šolsko uro, pri nekaterih je tega bistveno manj. Urnik se nam je kar malo razvlekel, se pravi, ne ostaja toliko časa za učenje, zato ker spodbujava otroka, da ostajata znotraj šolskega urnika, ampak vse en, ker je dela pri določenih predmetih več, se potem ta urnik kar nekako podaljša. In zato v bistvu naj strah ali pa pomislek, kaj se bo zgodili pri določenih predmetih, ko bo prihajalo do kakšnih zaostankov oziroma ko učna snov ne bo toliko utrjena. Hkrati v našem primeru lahko rečem, da pogrešava kakšna predavanja, ki bi bila online, mogoče da bi se učitelji vnaprej posneli, mogoče razumljivo, to zahteva neke druge veščine, kot pri učenju v učilnici, mogoče vsaj v neki audio obliki, pri nas zaenkrat tega ni v nobeni obliki, tako da dobijo otroci navodila in po teh navodilih delajo. Prav tako v tem trenutku ni jasno, kako bo z ocenjevanjem, slišimo, da določene šole že upravljajo ocenjevanje nadaljavo, tako ustno kot pisno, pri nas tega zaenkrat še ni. In pa nekatere aktivnosti, recimo, so mogoče manj domišljene v tem smislu, da, ne vem, najmlajši sin, ki je star 11 let, recimo za šolski dan, so ga poslali, oziroma je bilo predvideno, da gre na triurni pohod. Zdaj, on je tako, da hitro odtava z mislimi, tudi gre hitro v svoj domišljski svet in če ga pošljamo na triurni pohod, ker ne morava iti z njim, to hitro pomeni, da bi, ne vem, mogoče naslednji dan nazaj prišel. Tako da, in pa, no, ker sem omenila že, da ima eno od njih dodatno odločbo za učno pomoč, bi si želela, da bi tudi to dodatno učno pomoč vzpostavljala, ker je zdaj priložnost, da se dela ena na ena, zaenkrat tega še ni bilo. No. Tako da, kar se pa tiče samih otrok, pa mogoče to, da na začetku je bila taka nova situacija, so bili zelo motivirani, zagnani, zdaj se malo zabavno. Zdaj v petem tednu pa že ugotavljamo, da je več monotomije, da motivacija že pada, da rabita malo več tudi najne spodbude. Skratka, to so neki taki ključni momenti v tem tednu. No, mi imamo s mojim majhnim timom, imamo vsako jutro virtualno kavo in danes po 4 tednih so bili vsi pravzaprav še pripravljeni, da bi šli otroci nazaj v šolo, tako starši kot otroci sami. So bili že na tem, da bi že ta novost je pravzaprav že nekako šla stran in več ni toliko zanimiva. Mogoče še eno vprašanje, ki smo ga dobili, ga dam zdaj še, preden gremo malo naprej, in sicer je, kako ste uspešno uspela, pa kako ste združevala veliko dela službe in učenje od doma? To je bilo eno vprašanje, ki smo ga dobili. Ja, predvsem sva se poskušala držati šolskega urnika in pa se pravi, da smo se pripravili pred samim začetkom dejanskega dela. Potem v času dela sta poskušala biti čim bolj samostojna, tudi nekako sva jim poskušala dati informacijo, kdaj sva midva na voljo in kdaj nisva, ker tukaj se mi zdi, da starši imamo tudi izziv, kako zdaj žonglirati med vsemi temi vlogami. Ko si, pa te v resnici ni. Otrok te vidi, ampak hkrati mu nisi na razpolago. Tako da smo nekako predelili, kdaj je tiš čas, ko smo na voljo in kdaj je tiš čas, ko naj ni, tudi če spa.
in da pač določene stvari so določene tehnične težave, ki se pojavijo, določeno gradivo ni dostopno. Takrat pač rečemo s tistim delom počakajta, ga bomo oddelali kasneje, ko bova midva spet na razpolago, ko bova spet se lahko temu posvetila. Tako da, ja, kot pravim, si malo prilagajamo dnevno situacijo. Te pregledi nalog pa dela, ki ste ga imeli, to smo v glavnem popoldne morali delati, ne? Kasneje, ko smo pač imela čas. Tako da so se tudi njima urniki razvlekali in to smo pa probali skompenzirati, tako da smo se pač tudi druge stvari delali, pa se, ne vem, športno udejstvovali, ping-pong in tal, kakšne igre s sabo, tako da nismo ves čas bili samo z glavo v šoli. Evo potem malce se vrniti, mogoče ravno te obšolske dejavnosti ali pa izvenšolske dejavnosti, ki je seveda vemo, da so otroci danes vpleteni v zelo veliko aktivnosti po šoli, ne? Od kakšnih športnih udejstovanj, plesa, kakšne druge aktivnosti umetniške. Ne, kako pravzaprav pa je zdaj ta drugi del, ne, teh aktivnosti, kako se to uspeli nekako tudi po eni strani vseeno spodbujati, ne, da se pravzaprav ne prijede do zastanka, po drugi strani smo bili seveda omejeni na nek ožji krok, ne, fizični krok, ki je bil okrog nas. Ja, prnavamo tako, eden od sinov je zelo upet v košarko, tako da pri njemu je dokaj lahko, pač nekaj treniramo skupaj, nekaj pa si on zdownloada, ima online klase in pač gre ven na igrišče in pač sam s tisto žogo dela vaje. Tako da pri njemu je dosti enostavno in tudi on je pač čez teden sicer pač opet ponoma v košarko. Te drugi ima pa v glavnem šolske dejavnosti vezane na naučno pomoč pa nekak odpravljanje njegovih primankljajev. Tako da tudi pri njemu se pač posvečamo temu delu zdaj. Predvsem zato, ker meni bliže, se bolj delava, ne vem, na športu pa na motoriki pa takih stvari. Manj pa na kakšnih drugih vajah, za katere je potrebno, ne vem, specialni pedagog. Gregor in Pol, vidimo, imate oba poleg tega, seveda ste vpletena tudi zelo veliko v program MEPI, ki ga zvaja naš partner tudi današnjega čaja z razlogom. Kako ste to uspeli nekako uskladiti? No, se pravi, te šolske dejavnosti, ki so bile seveda, verjetno so imeli prioriteto, ampak seveda z enim kupom drugih obšolskih aktivnosti, ki pa so pomagajo pri gradnji neke osebnosti. Ne? In šola po enem skoncu ni samo učenje v razredu, ampak tudi veliko ostalih zadev zraven. No, pri nas v bistvu je ta obšolski del ostal tudi pri tem prehodu dela nadaljavo relativno pomemben. Namreč ena izmed specifik, recimo konkretno pri naši šoli, je ravno zelo pestra ponudba obšolskih dejavnosti in ta stik, ki ga skušamo vedno dosegati med formalnim pa neformalnim izobraževanjem ali pa neko tako distinkcijo, ki se pri nas v Sloveniji tudi zelo konkretno daje, pa ne bi bilo to tako zelo potrebno, kar upam, da bo mogoče tudi ena priložnost, ko izidemo iz tele korona krize, da začnemo malce bolj povezovati ta dva segmenta izobraževanja in dijaki so dejansko hitro izrazili željo, da tudi ta obšolski del ostane. In smo ga pač začeli prilagajati v najrazličnejših oblikah, od tega recimo, da imajo gledališčniki vaje, takole kot smo zdaj le mi, ravno sem dobil en posnetek od naše impro lige. MEPI recimo kot program, ki bi ga pa tukaj res rad izpostavil, je pa mogoče že do zdaj en zanimiv most med tistim najboljšim, kar lahko ponudi neko izobraževanje v vseh pogledih, formalnem in neformalnem obenem, po analogni in po digitalni strani. Namreč MEPI za vse tiste, ki ga ne poznajo, kot program od mladih tirja ravno preupraševanje tega, kaj je odgovornost pri, ne vem, 15, 16, 17, 18, 19 in potem seveda tudi kasneje kot tisti temeljni vrednoti, na kateri bi morali graditi vso komunikacijo s svetom okrog nas in zasleduje na vsaki stopni 4 področja in pri teh področjih recimo eno, ki je zdaj zelo pomembno, ravno prostovoljstvo.
Kaj ti to, ta koncept recimo nekega prostovoljskega dela v času, ko si ti doma, ko so stiki omejeni, ko dejansko nimaš recimo tok tega generacijskega druženja, pa lahko naenkrat ta medgeneracijski kontekst postane bistveno bolj, bomo rekel, ena prioriteta v tvojem življenju, ne samo v skupnem gospodinstvu, tudi pri sosedih recimo, kjer se ne da pomagati. In tukaj recimo so naši mepijevci zelo hitro prevzeli tudi pobude nacionalnega urada, ki se skupaj z nami 16. marca znašel v neki novi situaciji, da ne govorimo o veščinah. Ne? Zdaj le nacionalni šport je recimo postala peka kruha. To je nekaj, kar so šoli sicer ne učimo. Tudi najbrž osnovna šola pri gospodinstvu dela marsikaj drugega, kot pa mogoče tisto, kar si jaz laično predstavljam, da naj bi gospodinstvo bilo. Pa je zdaj naenkrat ta veščina postala zelo, zelo pomembna. Ne? In ko to dajemo v bok tem akademskim, ne, je zelo pomembno, da začenjamo šole, če do zdaj še nismo, v bistvu ta obšolski del izkoriščati za to, da podpiramo ta drugi akademski del. In res je super, ko so se naša socialna omrežja šolska zdaj v zadnjih 4 tednih enako močno odzivala kot pa ta akademska tipa e-učilnice, ne vem, Zoom, MS Teams, ne vem, kaj še vse uporabljamo teh kanalov, je res veliko, ampak se hvala Bogu počasi rečijo, kar bo laže potem za vse in za učitelje in otroke. In otroci organizirajo, ne vem, toliko pa toliko pobud, ostani doma, kampanja, na primer, aktivno državljanstvo. In fino je, ko vidiš, da dejansko nekaj taga lahko hitro tudi prejde v to obliko in ti tudi podpre. Ne? Po drugi strani se pa recimo jaz vedno vprašam, ko govorimo o MEP-ju, zakaj za vraga ne more to postati ena sistemska rešitev, ker dejansko otroke, torej omenil sem prostovoljstvo, omenil sem veščine, omenil sem šport, se pravi neko rekreacijo, nek zdravo telo, ki je zdaj le sploh, če kdaj je pomembno tudi za zdravega duha in pa dobro tisto, kar pa ne vem, če bomo izvajali ravno v spletni obliki ali pa vsaj načrtovanje, brez problema, lahko so pa tudi odprave, kar je recimo tisti avanturistični del MEP-ja. In se mi zdi zelo pomembno, da na eni strani in starši podprejo šolo v tej obliki, da ob vsem šolskem delu, ki ga je mogoče res v nekih segmentih zdaj le preveč, ker kot že rečemo, smo mi včasih še bolj na strani učencev kot pa učenci sami, in seveda tudi sistem in pa tisto, kar manjka meni v našem sistemu, to je pa mladinski sektor, prav tako naredijo eno novo poanto, recimo neki možni prihodnosti, pa ne bom rekel šolstva, ampak izobraževanja v naši državi, ki ni nujno vezano na generacije od vrtca do konca srednje šole ali pa fakultete, ampak res v tem nekem vseživljenjskem konceptu, kjer so v ospredju predvsem tiste vrednote, ki bi jih morali zasledovati, ne nazadnje tudi z akademskimi znanji. Paul, maybe also your question before we move on to the second part is what? How did you manage these school activities and extracurricular activities that you have? Because one question that we got was, are there any good practices, you know, how you basically adapted to the new reality with these extra activities that the school does? Yeah, I think it's all about balance. And I think that point was already made. We have the academic lessons. So we have live lessons for the students. We also have the recorded parts of the lesson where the teachers are explaining things and assessments. So the academic side is one of those parts. But with that, we have these wider skills. And I think this is an opportunity where MEPI can come across the school, where people can be absolutely inspired by the skills that are demonstrated by MEPI. So we also have students posting videos of working together, of baking things as well and putting on Facebook and exercising together. The students are writing articles, researching together. So all of these kind of team building skills promoted by MEPI, all of these collaboration skills, all of these communication skills really now have a wonderful showcase across the school. So we've been using social media to really promote this, but it's been a time where these skills have really come forward with, like I said, the academic side, as well as these wider skills from MEPI. So our students are reaching out of the comfort zone and are trying new things. And I have to say that I believe that one of the good points from the online learning has been developing the confidence in our students at home, the confidence of trying new things and working with others. Na polovici smo, gledam na uro, da bomo lahko odgovorili še na vprašanje, dve vprašanje, smo še dobili zelo
konkretni, pa jih bom zdaj zastavil. Eno je vprašanje, kako lahko starši olajšamo stvari učiteljem, da bo ocenjevanje lažje izvedeno? Zelo konkretno vprašanje smo dobili. Kakšen nasvet, Gregor, mogoče? To ocenjevanje bo kar velik izziv, ker spet gre čist mimo temu konceptu ocenjevanja, kot ga poznamo. Mi pa ne nazadnje postavlja spet v spredje mogoče en velik problem izobraževanja naših učiteljev, ker čisto iskreno, ko svojo recimo pedagoško šolanje pogledam, kdo je mene učil ocenjevati, lahko na koncu edin, kar lahko rečem, je to, da tisti, ki so kdajkoli ocenjevali mene. In tule se zdaj postaviti v točko, ko je treba narediti nekaj, kar spet je skregano dejansko z našim sistemom, pa je to zelo žalostno ugotovitev. Zaupanja učencu, dijaku, ne? Je to zdajle za učitelje predvsem, bom rekel, kar filozofski ziv. In se mu poskušamo zdaj izogibati recimo z sprejemanjem nekih prilagoditev pravilnikov v smislu minimalnega števila šolskih ocen. Pri nas recimo smo se lotili tega malce bolj zanimivo, ker smo rekli, da ne prilagajamo pravilnika za čas tele konkretne COVID-19 krize, ampak za vse prihodnje krize, ki bi nas mogoče vodile eno takšno obliko. Torej, kaj na ravni ocen lahko v bistvu naredimo zgolj za tisto, bom rekel, piko na i vsega preverjanja, ki more usporedno potekati, kaj je pa dejansko prepuščeno nekemu delu, ki ga pa zdaj recimo zanimivo pri nas ne ocenjujemo, sodelovanju, trudu in tako naprej. Ne? To so pa zadeve, ki so pač iz šolskih pravilnikov odletele ven, zdaj bo tega že več kot 10 let. Tako da kaj lahko starši naredijo? Predvsem naj otroke spodbujajo, da se tega ocenjevanja ne bojijo in da naj pač stopijo v ta kontekst neke nove paradigme, ne nazadnje tudi ocenjevanja nadaljavo, odgovorni do sebe. V kontekstu vsega tega, kar zdaj mi že kar pišemo kot točke, kaj pa če bom imel pod mizo, ne vem, mamo, ki mu bo prišepetovala, lejte, jaz mislim, da je to res en velik problem mame, da bo tam pod tisto mizo čepela in ne toliko učenca. Ne. Ali pa iti čisto spet po neki naravni poti, ne, da za vsako, zdaj ne mi zamiri, tri neka šiba raste, pač je tako. Ali mu zaupaš, ali pa ne. Vse se bo tudi to v ne nazadnje ščistilo in pa če je res znanje vrednota, potem mislim, da ocenjevanje ne sme biti neka sporna zadeva, ki se zdaj na veliko poskušamo izogibati, ampak ga je pač potrebno tudi raziskati. Je pa dejstvo, da ga moramo znati raziskovati predvsem z, bom rekel, kot ljudje, ne mogoče toliko kot učitelji, ki so del nekega kalupa enega sistema, v katerem smo se ne nazadnje tudi sami učili. In starši najpredvsem otroke in tudi učitelje, ki prav tako rabimo spodbudo, spodbujajo, da naj se tega lotijo prav tako inovativno, kot smo se lotili in mislim, da smo to na ravni države dokazali v teh 4 tednih našega dosedanjega učenja nadaljavo. Še mogoče eno vprašanje, ki smo ga dobili, preden gremo res na drugi sklop, kar, ne, glede na to, da seveda čas nas preganja, je tudi Tine je že omenila pravzaprav ta neenakost navodil, ki jih dobijo od različnih učiteljev v isti šoli, ne, v isti osnovni šoli v tem primeru. Ne. In tudi vprašanje, ki smo ga dobili nekako na to, ne, da se nahaja, da na dan prihaja neenotnost učnega programa, ki je v veliki meri odvisno od učiteljev, ne, bo učna izkušnja dela nadaljavo spodbuda za poenotenje, zakaj priprave za posamezne ure niso enake s Slovenijo. En kup te vprašanje sicer tukaj noter, ampak ja, te razlike od učitelja in od šole se pravzaprav zdaj kaže. Ne? Ja, to je zelo, zelo široka tema, tako da je mogoče jaz ne bi zdaj na široko nagovarjal, ker dejansko nimamo čas ali pa še enkrat pa poudarjam, da upam, da zdaj le nekje v ozadju, jaz tega sicer ne vem, pa upam, da vendar le naš sistem se zaveda priložnosti, ki jo ima, poteka ena širša evalvacija, nek monitoring, neka spremljava in da bomo znale šole si potem vzeti čas in skupaj z nami tudi sistem in premisliti vse to. Ker jaz osebno nisem zagovornik tega, da bi vsi učitelji morali imeti identične prakse. Se mi zdi, da včasih to prekomirno normiranje ali pa unificiranje razvrednoti tisto, kar bi pa moralo biti pri učitelju najpomembnejše, to je nek osebnostni slog. Da pa je seveda treba razločevati tukaj tisto, kar je pomembno in to je vsebina in pa tisto, kar je pa mogoče malo manj pomembno, to je pa forma. In ta forma bi se morala bolj, bom rekel, distancirati od vsebine in biti res zgolj orodje, s katerim lahko mi učitelji podpiramo svojo vsebino. Je pa problem tam, ko
pač na osebinski plati zmanjkuje. Ne? In tukaj je pa seveda spet ten širši problem, če se vrnem na tisto vprašanje, kdo uči učitelja ocenjevati, bi ga lahko še razširili na to, kdo pove mladostniku, da je pa mogoče to res njegovo poslanstvo, da bo nekoč postal učitelj. Ali pa recimo, da tukaj že na tej točki pri nas zmanjka en zelo pomemben del, ki, če bi ga imeli, pa upoštevali, mogoče ne bi zdaj prihajali do tega, da se naši napotki in pa pričakovanja tako zelo, zelo razlikujejo. Miha, a sem pravil, sem imel en komentar na tole? Okay. Ja, ne, jaz mislim, da kar se tiče ocenjevanja, prvič pogrešam nek etični kodeks, ki bi ga lahko šole poslale učencem, pa bi se lahko tudi starši o njem pogovarjali v tujini, kakor je, po mojih izkušnjah je to včasih kar praksa, da se že na začetku šolanja podpiše. Drugo je pa, prevelik predvetnik se lahko zastavlja naloge in vprašanje na ta način, da se zelo spodbuja lastno razmišljanje otrok in pa se zelo hitro tudi vidi, ali sami razmišljajo, ali so sami prišli do nekih rešitev pa predlogov. Ali najlažje je dati nalogo, ki je sam ja ali pa ne, ali pa je točna številka na odgovor. Ne? Lažje je odgovoriti, lažje je golfati, pa tudi lažje je zastavljati strani učitelja. Tako da to pa lažje ocenjevati. Pa ocenjevati, ja. Tako da to recimo je ena spodbuda, ki mislim, da že prihaja več do tega, da je več snovi tako pripravljene, pa pričakujem, da je bo še več, da se bo to tudi izkoristilo. Ok, dajmo se ostaviti zdaj za ta trenutek tukaj. Veliko stvari smo odprli. Kakšen komentar nam bo povedala Tina, če je dobila kakšen komentar oziroma kakšno vprašanje. Potem pa gremo res na drugi sklop, ker pravzaprav smo govorili o enem aspektu, pravzaprav pa moramo še slišati Leonida in Alberta tudi pravzaprav njune izkušnje in tudi konec koncev kakšne nasvete. Upam, da ga imate tudi kakšen svet. Tako da, Tina, kakšno vprašanje? Mene je vmes ven vrgal, zato sem eno vprašanje sem posredovala ti, pa sem ga vmes zgubila, drugač pa ni bilo nič takega, kar ne bi bilo že odgovorjeno. Tako. Ok, bom jaz vseeno pogledal to vprašanje, pa dajmo se zdaj na drugi sklop, tako da bomo slišali tudi pravzaprav od Leonida in Alberta, sta psihoterapeuta, avtora knjige Iztekani najstniki in starši, ki štekajo. A se zdaj te vloge malo spremenile? So mogoče zdaj najstniki štekajo, pa so iztekani starši, ne vem. Povejte nam, kakšne so vaše izkušnje? Verjetno ste imela opravka zdaj z starši in konec konca z najstniki in z drugimi otroci. Ja. Ja, lep pozdrav z najne strani. Res je to, da je to v bistvu ena situacija, kjer se vsi učimo. Kjer smo vrženi v neke okoliščine, ki se jih moramo prilagoditi. In prilagajamo se z veščinami, ki smo jih razvili pred tem. Tako da jaz mislim, da je to en tak splošen, skupen kontekst, ki ga vsi delimo in v tem smo enaki. Nismo pa enaki v tem, kako smo se prilagodili oziroma kako se prilagajamo in tukaj se dogajajo res velike razlike. Mogoče ena stvar, ki jo jaz vidim kot tisto, kar bi jaz tudi zelo močno upam, kot je Gregor rekel, da bomo to izkušnjo vzeli kot učno izkušnjo, iz katere bomo potegnali maksimalen profit za naprej. In kar jaz vidim, je, da se kaže, da je, recimo, če vzamem samo to, da smo ostali znotraj domov, ostali smo prepuščeni medsebojnim odnosom in kvaliteta teh medsebojnih odnosov v bistvu določa način našega življenja. Določa pravzaprav vse, kar se dogaja, kar se dogaja pač v tekom dneva. Tukaj bi mogoče to poudaril, da zlasti pri najstnikih je, bom rekel, kvaliteta medsebojnega odnosa je motiv za to, da, bom rekel, sledijo nekim navodilom, da se učijo, da vidijo smisel v nekem delovanju in tako naprej. In tukaj gre za to, da
v bistvu pogledamo odrasli nase, kaj je naš delež, kaj je naš prispevek pri tem, ali imamo mi kvalitetne odnose, ali se v teh odnosih dogaja ta občutek, mar mi je drug za drugega, in kakšen je naš delež tam, kjer se to ne dogaja, kjer nam najstniki kažejo, da nočejo sodelovati, recimo. In tukaj bi se jaz tudi navizala na Gregorja in na to, ko ste omenili zaupanje, a ne, pač preprosto bomo zdaj na točki, kjer si bomo mogli zaupati. In točno to, za vsako rit palca raste oziroma noben se ne more prišvercati. Najstniki strahotno potrebujejo občutek, da jim mi zaupamo. Tudi lejte, seveda, ker je najstniška potreba, da eksperimentirajo, nas seveda kdaj okrog prinesejo. Ampak lejte, to ni pomembno za nas odrasle, ker se oni počutijo slabo in to je njihova izkušnja. Preprosto je to, ko jaz se nekje prešvercam, a ne, pa mi uspe, en del mene ni ok s tem in to je izkušnja. Tako da jaz mislim, da tole obdobje je res zelo velika priložnost za to, da se te vrednote v odnosih postavi na novo, da začnemo zaupati in tudi, da vidimo v resnici, česa so ti otroci sposobni, ker so sposobni mnogo več, kot pa mi mislimo, da so. Tudi sami narediti. To jaz verjamem. Omenili ste zaupanje kot ena od vrednota, še kakšna je tista, ki se zdaj kaže, da je na preizkušnji, ali pa tista, ki se moramo naučiti, da bo večja. Jaz bi to rekel, da jaz bi bil neskončno vesel, če bi prišlo do tega premisleka, kaj pravzaprav je znanje. A je to memoriziranje nekih podatkov, ali so to veščine, s katerimi mi lahko preživimo v prihodnosti. In podajanje, kaj je podajanje znanja, kaj je poučevanje, a je to navduševanje preko odnosa, da nam bodo mladi sledili in da bodo se učili iz nekega, bom rekel, iz neke radosti, iz nekega zanosa, ali je to muka, ki prinaša depresivnost in ostale težave, s katerimi se recimo tudi midva pol mora ukvarjati. In ja. Ker hočem se vam vprašati, kakšne so pravzaprav izkušnje, če so starši, pa tudi najstniki konec koncev se obračajo na vas, kateri so za tiste največje, s čim so obračajo na vas, kaj je tisto, kar jih najbolj, kar je najbolj ta kriza, to, da smo pravzaprav sorazmerno zaprti, kaj je to pripeljalo na plan? No? Zdaj jaz bi rekla to, da je prej, a ne, je bilo zelo veliko tega, te izgube stika, ta pritisk na produktivnost, na to ocene, kakšne so ocene, koliko je naredil. Zdaj se mi zdi, da je veliko bolj, da so pa starši veliko bolj v tej stiski, kako pač preživeti 24 ur skupaj. Ker če nimajo stika, a ne, lejte, šola je zelo pomembna, ampak zdaj kar naenkrat je zgubila ta pomen, ki so odnosi, pač ki so starši ves čas prisotni, a ne? No, se pa poznam tudi vod, konec koncev bo tretji sklop, lahko gremo v njega, imamo še 15 minut približno, ne? Torej, kako se bodo ti odnose spremenili? Pa ne samo znotraj družine, med vrstniki, konec koncev širšo družbo, kaj menite? Kaj se bo spremenilo zaradi tega, ker smo na eni veliki preizkušnji na vseh različnih nivojih? Jaz sem danes ravno na eni terapiji se pogovarjal, mama mi je rekla, 11-letnega otroka, zdaj je že prenasičen z vsemi temi elektronskimi igrcami in si res želi nazaj v šolo. Ampak od zadaj je, a veste, kako zelo potrebujemo ta živi človeški stik, kako otroci zelo potrebujejo stik z vrstniki. Druženje. In to je nekaj, kar šola daje, bom rekel, mimo tega predpisanega kurikuluma, kar je, bom rekel, človeško, razvojno, zelo pomembno. Zdaj, midva sva s to mamo modrovala, da smo premalo časa, bo verjetno to trajalo, da bi se dokončno zares zavedali, koliko so ti medsebojni odnosi nam pomembni, kakšne vrednote so to, da bi, bom rekel, se tega prijeli. In pač jaz se tudi bojim, da bomo enostavno vse to pozabili, pa šli nazaj, ampak
verjamem, da smo bolj modri. Jaz sem tukaj, sem se čist zakurila, ker to je taka moja tema. Mogoče samo še ena zgodba, ki je meni tako zgovorna, tako se mi zdi pomembna. In sicer pri enem od otrok, ki delava z družino, je učiteljica organizirala razredno uro, ki traja 45 minut vsak teden, ampak na tej razredni uri nimajo nobenih šolskih tem, pogovarjajo se o tem, kako se kdo v tem času počuti, kaj pogreša, kako preživlja čas, pač krepijo to ustvarjalnost, ki je tudi ena močna vrednota v odnosih. In te otroci so toliko navdušeni zaradi te razredne ure, nad to učiteljico in nad vsem, kar jim ona da. Da, lejte, samo osebni stik, samo to, da deliš osebno izkušnjo, da ni vse na tem šolskem, je v bistvu ena ogromna stvar, ki jaz mislim, da bo prišla v odnose, da bomo videli, koliko nam to pomeni, da smo bolj tudi osebnostno povezani, ne samo pač preko dela in ne, normativov. In zaradi tega navdušenja sledijo šolski snovi. Ja. Ne? Zanimivo je, bral sem nekaj par blogov, par nekih misli, ki so jih dali različni deležniki, večinoma so bili to učitelji in učiteljice po Facebooku ali pa kje drugje. Kako zelo veliko slišimo o teh nekih zgodbah o uspehu? Ne, slišimo zelo veliko o tem, kako pečejo kruh, kako pomagajo sosedom. Ne. Pravzaprav pa ne slišimo o teh otrok, ki so bolj ranljivih družina, ki so sami ranljiva skupina. Ne. Slišali smo tudi izkušnjo Miha in Tina in Miha. Nekako, kaj se pravzaprav pa dogaja, no, v teh bolj ranljivimi otroci v družinah, kjer pa nimajo vsi računalnike, to smo videli eden problem, kjer ni interneta, ne. Največ, ko bom naprej Vaju vprašal, Lenida in Albert, potem pa v bistvu mal Gregorja in Pola smislu, kaj pravzaprav to pomeni prav kot enakopravnost, ne, s tem, da lahko damo enako znanje na enak način vsem otrokom, ki so v razredu, zdaj pa prihaja do teh razlik. No. Res, hvala za tole vprašanje. Jaz že ves čas, ker smo takole zaprti, cele dneve imam govore, ko Albertu govorim, zaradi tega, ker mi dva sva v stiku preko terapij, preko svetovanj starši, ki mislim, da jim nihče od nas ne bi zavidal, ki so prišli pač v situacijo v nefunkcionalnih odnosih, kjer je nasilje, tudi revščina, pa se mi zdi, da oni brez računalnikov, pa ki imajo manj financ, lažje shajajo od tistih, ki imajo mogoče veliko financ, pa se nikakor ne morejo zmeniti, kako bo njihov dan potekal, pa ko čigavo bo, pa kdo ima prav, pa pač zgodbe, ki mene spravljajo, lahko pač vsak trenutek v jok. In jaz tudi mislim, da je sistem zdaj v tem času pozabil na te družine. Da, mislim, da so preprosto vržene v nekaj, kjer bo mogel biti pravi čudež, da bojo prišli celi in zdravi ven iz tega. Meni je zelo hudo zaradi tega. Jaz bi v bistvu tudi to izkoristil, ker tukaj mislim, da je na preizkušnji naša solidarnost. Je tako, ne, da bom rekel, vsak poskrbi zase in smo v nekem preživetvenem strahu, kjer pač vsak refleksno najprej zase poskrbi, ampak mislim, da bo po koncu tega obdobja, bom rekel, zelo izstavljen račun, koliko od človečnosti je ostalo v nas, koliko smo bili sposobni solidarnosti. In, ja, to je apel v bistvu vsem nam, da pomislimo na te, ki so v slabših pogojih, ki imajo manj možnosti, ki so mogoče izločeni. Tukaj se strinjam, da kot da ni nobenega zagovornika. Ne? Kot to da, oni se ne bojo izpostavili nikjer. In tukaj mislim tudi na generacijo starejših, ki so v domovih zaostarile. Ti ljudje so v ekstremno težkih pogojih brez zagovornika nekih temeljnih pravic.
Gregor, mogoče je vprašanje tudi za vas, me prav zanima vaše razmišljanje, kaj se pravzaprav dogaja, imamo pač tudi otroke s posebnimi potrebami. Tina je sama omenila, ne, da mogoče zdaj je priložnost, da se spostavi ta ena na ena nek sistem pomoči otrokom s posebnimi potrebami. Mi so dobili tudi eno zelo konkretno vprašanje, kako pravzaprav delati nadaljavo z otroci z disleksijo, ne? Ampak pravim, to so zdaj zelo konkretni primeri, ampak hkrati pa tudi moramo razmišljati o kakovosti tega poučevanja zdaj v smislu, ali dajemo, pravzaprav so vsi enakopravni otroci, s tem tako rečem. Namreč malo se navezujem na izjavo francoskega predsednika Macrona čez vikend, ne, ki je nekako rekel, da bodo šli predvsem v osnovne šole, se bodo ponovno odprli, ravno zaradi tega, ker poučevanje nadaljavo ne omogoča te enakopravnosti do učencev, ne, da dobijo enako izobrazbo. Tu se absolutno strinjam in te enake možnosti za vse, o katerih je toliko govora v kontekstu našega izobraževalnega sistema, so zdaj dejansko na preizkušnji. In to res ne zaradi tega tehničnega dela. Jaz mislim, da so se tu pa dejansko izkazale, tudi bomo rekli pristojne službe, sicer z malce zakasnelim odzivom, ampak vendar le šole smo ogromno same naredile tudi na tej ravni in to hitro tudi zaznaš. Če se ti nekdo pač ne prijavi na videokonferenco, ne prevzame gradiva, vprašaš, imaš računalnik, nimaš vrejo, ti ga bomo posodili. Rešena zadeva. Telekom, ne vem, kdorkoli lahko pojača signal in tak naprej. Ampak ta drugi del, se pravi, eno je recimo disfunkcionalna družina, drugo so posebne potrebe, ki so ni ena enaka drugi, torej ni en otrok z disleksijo enak drugemu. Kako zdaj k tem pristopiti? Ne? In tu se meni res dva instituta znotri šolstva zelo jasno kristalizirata cel čas, ne samo zdaj v času te krize. Na eni strani razredniki, na drugi strani šolske svetovalne službe. To je nekaj, kar je pri nas sistemsko gledano, bilo spregledano, odkar pomnim, odkar se sam sedel v osnovnošolskih ali pa srednješolskih klopeh. Torej, in se zdaj zelo jasno vidi, kdo je razrednik ali pa kdo je šolska svetovalna služba. Ker zdaj le imajo ti ljudje res veliko dela. Ker lahko identificirajo, če imajo zaupanje ali pa navdušujejo, tako kot sta govorila Albert in Leonida, potem bodo dobili informacijo, pa mogoče ne od otroka konkretno, ampak kot sošolke, sošolka. Kak zdaj to nagovoriti? Kak nagovoriti eno disfunkcionalno družino? Kak nekoga, ki zavrača pomoč, pripraviti nadaljavo do tega, da bo vendar le sprejel? In ne vem, zdaj spet govorim sicer za naš kontekst, ampak jaz mislim, da ga lahko posprošim na kolegice in kolege širom države, da če bi nekdo se obrnil na nje direktno za eno takšno prošnjo, pa naj si gre to, ne vem, za otroka priseljenca, otroka s posebnimi potrebami, otroka iz težkega socialnega okolja, nas je, rekel zdaj tako pesimistično, optimistično, kako hočete vzeti, 90% takih, ki bomo takoj želeli pomagati. Ampak teh glasov zdaj ne slišimo. In rabili bi zelo usposobljene in pa potrjene medije, da bi te glasove lahko prinašali k nam v zdaj te online zbornice. In šola more to spodbujati. Ne, z neko obliko sporočil, nagovorov, velike aktivacije svetovalne službe, razrednikov, ki morajo imeti in to točno take razredne ure, ki so namenjene vsemu drugemu, ker iz tega razbereš, bom rekel, ta neverbalni del, ti mogoče tukaj lahko malo skompenziraš, ki ti zdaj manjka od nekega stika vzivo. Ja. In tu pa nekih smernic recimo pa konkretno nismo dobili. Jaz vem, da sistem je velik korn, se je mogel najprej obadati samim sabo, tudi ne vem, nek transfer politične moči iz ene na drugo stran, ampak po 4 tednih pa iskreno bi pa že pričakoval malo več nagovarjanja tudi na to temo, pa nekih konkretnih napotkov. Jih ni šole rešujemo po svoje pač različno spretno, kar seveda je spet treba vzeti v enem širšem kontekstu. Ne nazadnje bom pa zdaj še en drug aspekt izpostavil. Kdo v bistvu zagotavlja supervizijo učitelje? Nekateri učitelji so zdaj le mogoče tudi sami v disfunkcionalnih družinah. Sami z otroci, ki imajo neke dodatne potrebe. Morajo biti pa na voljo še svojim otrokom. Ta odmik v realnosti, normalnosti, v šolo, ko si lahko ti pobegnil od doma, ali kot otrok, ali kot učitelj, je zdaj seveda zmanjko. In soočanje s tem zna biti zelo pestro in spet poudarjam, da upam, da nekdo spremlja vse to in si piše, če druga ne vprašanja, na katere bomo začeli potem skupaj odgovarjati. No, jaz sem nekaj izzivov zapisal in bomo tudi zapisali v neke priporočila. Bomo videli, bomo se še malo dogovorili s partnerji, kako jih bomo dali, tudi z vami, naši panelisti danes, tako da se vam zahvaljujem. Imamo 5 minut še časa. Jaz bi dal vseeno Tini možnost, da vidimo, kakšno so vprašanja. Kaj sem jaz na chatu videl, predvsem glede
otrok s posebnimi potrebami, ranljivimi, smo že odgovorili. Tina, še kakšno drugo vprašanje, kak komentar, ki ga lahko... Ja, tukaj je bil v bistvu en komentar, ki je bil kontra temu, da so recimo dijaki iz šibkejših okolij, da skrbijo za njih, da so šolske pač delavke v dnevnih stikih, da dobivajo računalnike, se pravi, da so tem dijakom pač na voljo. Se pravi, nekako morda kontra temu pristopu, da so nekateri učenci pozabljeni. Tako da, ali mogoče je tukaj samo bil poudarek, da sistemsko to ni urejeno, ampak da je morda odvisno od posamezne šole, če sem jaz prav razumela, kaj ste želeli povedati vsi. Kar sem jaz želela povedati je, da vem in poznam tudi delo učiteljev, da in svetovalnih delavcev in ravnatlov in jaz se priklanjam vsem do tav. Ampak kar sem jaz želela povedati je, da obstajajo otroci, ki so se 6, 7, 8 ur v šoli počutili varno. Doma se pa ne počutijo varno in tega jim ne moramo nadomestiti z nobenim individualnim delom in z ničemer, zaradi tega, ker se ne morajo umakniti iz okolja, ki je za njih ogrožujoče, ki je nasilno, lahko psihično, lahko čustveno, lahko fizično. Ampak prav je, da govorimo o tem na glas, taki otroci obstajajo. In res je, tudi učitelji obstajajo, ki rabijo pomoč in ki so mogoče doma v enakih stiskah, točno tako, kot je rekel Gregor. In to so stvari, o katerih ne govorimo. A ne? Zdaj ljudje ne morejo zamenjati okolja in okolje je zelo, zelo en pomemben vidik tega, kje si mi lahko naredimo našo varnost, občutek varnosti. Ok, če končam, Lenka Puh je predlagala eno rešitev glede ocenjevanja, toliko malo, ne vem, verjetno je mislila resno, čeprav je dala smiley na koncu, glede ocenjevanja predlagala vsem avtomatsko 3, če počelijo več, pa se morajo predstaviti. Vem, to skozi naše razmišljanje, razmišljanje pred krizo, razmišljanje po krizi, mogoče bo to dovoljevalo, pred krizo si sam upam reči, da ne. Ne vem, kaj vi mislite, moče lahko s tem končamo, da bomo končali vseeno malce pozitivno. Mislim, da smo dobili zelo, zelo veliko vaših idej, priporočil, tem, ki jih moramo izpostaviti. Tako da dajmo najprej videti na to trojko, če se strinjamo, potem pa bomo zaključili, 2 minute še imamo do 16. ure. Zdaj, če ocena 3 dobro, ne, pol jaz mislim, da dobro delamo zdaj v tem trenutku. Kot že rečeno, meni osebno se zdi, da dejansko zdaj ocenjevanje ne sme biti prioriteta in da, tako kot smo prej ugotavljali, v spredje postaviti nekaj povsem drugega, nek vrednostni sistem, ki je mogoče zdaj šolstvo manjko, na tem se bo pa dal najbrž zgraditi tudi nov način, pa ne bi rekel temu ocenjevanja, ampak dejansko potrjevanja nekega znanja. Ne? In tudi v ta nov vrednostni sistem more pa znanje dobiti tudi res eno posebno potrditev kot vrednota, kar pomeni, da je marsikaj za tem. Zdaj le z ocenjevanjem delati dejansko, bom rekel, ali pa najbolj problematizira to v tej obliki dela pa v luči zaključka šolskega leta se mi zdi nepotrebno, pa mogoče spet ena distrakcija in za sistem in za učitelje in za starše in za otroke od tega, kar pa dejansko zdaj lahko tej novi resničnosti naredimo drug za drugega. Gregor, vi ste pleteni v ta slovenski šolski sistem, ne? A se bodo učenci vrnili še v šolske klopi v letošnjem šolskem letu? Kaj je vaše predvidevanje? Sploh si ne upam neč več predvidevati. Zdaj, očitno maturanti se bodo z maskami in rokavicami vrnili tam nekje konec maja. Zdaj, kako bo z osnovno šolci vrci, če bomo sledili vzoru, mogoče naše severne sosede, mogoče, da najprej ta del ravno vključno z nekim zaganjanjem gospodarstva, se pravi vrčevski pa osnovnošolski del za srednje šole, pa zdaj, če bomo maturo izvajali po trenutno veljavnem koledarju, potem se bomo 30. maja, če najprej videli z našimi maturanti, z ostalimi pa najbrž nadaljava do konca šolskega leta. Ok, potem bi jaz tukaj zaključil v tem trenutku. No? Še enkrat najlepše hvala vsem za vaše misli, predloge, ideje, zelo veliko jih je bilo. Bilo je zelo prijetno klepetati z vami. En komentar je padel tudi na četu, da v bistvu zgledamo prek videokonferenci veliko bolj utrujeni, ko smo v živo. Verjetno je to posledica vsega skupaj. Ne?
da imamo veliko vlog, da smo vsi doma, da vidimo malo manj sonca, čeprav ga je bilo nekaj čez zadnjih par tednov, danes ne. Ampak dajmo mogoče res nekako končati za pozitivno noto v smislu, da se iz tega nekaj naučimo, da se moramo naučiti znanje kot vrednota, je Gregor večkrat omenil, tudi da se govorimo o vsebini, ne o formi, ne, in da seveda ne pozabimo na so ljudi okrog nas, ki so takšni in drugačni, eni potrebuje več pomoči, drugi manj, ampak da smo ljudje en do drugega, da smo sočlovek, da si pomagamo en drugega. Se mi zdi, da to je nekaj, kar nas bo verjetno, bomo lahko prišli skozi to krizo, ne, močnejši, mogoče bomo tudi bolj modri, izkušenejši, verjetno bomo imeli pa tudi par več sivih las. Ne. Ampak to je tudi ta življenjska šola, ki jo imamo. Tako da še enkrat hvala vsem, tistim, seveda vam panelistom, vsem, ki ste sodelovali v tem čaju z razlogom, za vašimi vprašanji, pobudami, mislimi. Tako da vidimo se prihodnič.